Hejla, dobrodošla ponovno v mojem novem videu. Danes sem si postavila en poseben izziv in sicer vam bom pokazala 10 izdelkov za make-up, ki jim 100% zaupam in kar je najboljše, jih lahko kupite pri nas. Tako da, ja, bil je izziv, ker ogromno stvari uporabljam, ki jih kupim v tujini ali pa na kaki tuji spletni strani. In sem zdaj prav poiskala ven res to, kar uporabljam, dokaj redno. Pa da lahko kupite pri nas, ker vem, da marsikdo pač nekako nima dostopa, da se kupi kaj v tujini in podobno. Sledi 10 izdelkov iz make-upa, ki jim 100% zaupam in jih lahko kupite pri nas. Kot sem uvodoma povedala, vam danes pokažem 10 izdelkov za make-up, ki jih lahko kupite pri nas. Izdelki so v bistvu vsi taki, ki jih jaz sem redno uporabljala, jih redno uporabljam, ki sem jih tudi večkrat kupila. Noben izdelek ni v bistvu hvaljen zaradi tega, ker bi ga dobila, ni slučajno. Tako da, izdelki, ki jim 100% zaupam in za katere verjamem, da če jih kupite, vam ne bo žal. Zdaj pa grem kar jaz k prvem izdelku in sicer bom začela pri podlagah. Podlaga je definitivno ena izmed najboljših, mojih najljubših ta trenutek in jo tudi na dnevni bazi uporabljam, je tale od Hypoallergenic Aqua Jelly Makeup. Imam ga v odtenku 1, kar je najsvetlejša različica in je zakon. Čutite je, da je ful prazen že, tako da v bistvu bom ga mogla nabaviti počasi, ker je res zakon. Potem je tukaj tale Bourjois Healthy Mix Baby kremica. V bistvu jo imam tudi zdaj gor. Ne bom rekla, da ful prekrije nepravilnosti, definitivno pa naredi ful lepo kožo. Imam ga sicer v odtenku 2, kar je mogoče malo pretemno za mojo kožo, ampak bi v bistvu lahko posvetlila vse skupaj z kapljicami, tako da bi pač rešila problem. Hidrira kožo, ne sušuje, kar definitivno potrjujem, saj na moji koži je ful okej. Pač pri teh podlagah opozarjam, da pač idar lahko prije do tega, da mogoče komu ne odgovarja, ker je to pač odvisno od tipa kože. Jaz imam sama na pač tem področju ful masno kožo oziroma se mi hitro zmasti, ostali deli so malo suhi, tako da mi tole ful odgovarja oboje. To pa je trenutno moj najljubši puder, ki ga uporabljam čisto popolnoma vsak dan. Potem gremo na puder v prahu. Puder v prahu uporabljam trenutno vsak dan, tistega, ki sem ga kupila na Beauty Bayu, tisti beli puder, ne? Veliki, ampak, ker sem rekla, da vam pokažem samo proizvode, ki jih lahko kupite pri nas, vam pokažem enega, ki sem ga oziroma ga tudi zelo rada uporabljam in to je spet znamka Hypoallergenic. Ful mi je postala ta znamka všeč. Do zdaj nisem sploh uporabljala, zdaj pa, ko imam par proizvodov, moram reči, da ful redno posegam po njih in jih ful redno uporabljam. In to je tale puder. Gre za puder v prahu, transparent, matte, loose powder, nič posebnega, v odtenku nič ena. Taka mala škatlica je, ampak ga je kar precej noter, tako da zadostuje za kar nekaj časa. Pred podlago dosti krat nanesem še en izdelek, ki je super. Finančno zelo poceni, samo upam, da se še prodaja. Jaz vem, da sem si takrat kupila še enega na zalogu in imam v bistvu še enega zaprtega. Gre pa za Catrice Prime and Fine Smoothing Refiner for Visible Pores and Lines. Je tole. Tako zgleda to, noter. V bistvu naneseš pred nanosom podlage in ful lepo zravna pore, kake linije, ful fajn izdelek, tako da če ga kje dobite, to priporočam. Zdaj pa grem na maskare in sicer je tu spet od Hypoallergenica maskara. Z njo sem v bistvu ful zadovoljna in zdaj jo dnevno uporabljam. Predvsem zaradi tega, ker imam pri maskara ful težave, da mi tu zgoraj naredi tisto črto po nekaj urah in grozno zgleda. Pri tej se mi to ne zgodi in naredi, evo tudi zdaj imam gor, naredi ful lepe trepalnice, ful jih podaljša, ni nobenih grudic, ne sprime trepalnic, tako da, če iščete kako tako, ne vem, maskaro po normalni ceni, ki vam bo lepo podaljšala trepalnice, je to definitivno tudi lahko ta.
Še eno maskaro imam in sicer o njej se je že ogromno govorilo. Gre pa za od Essence Volume Stylist 18 Hours Less Extension Mascara with Lightening Fibers. Zakon maskara, trepalnice naredi res wow. Tudi tistega efekta mi ne da nad pod obrvmi, da bi mi pač se spocalo karkoli. Ampak rada jo uporabljam. Ampak se malo izogibam zadnje čase in posegam po tej. Zaradi tega, ker mi ful obteži trepalnice. Tako se mi zdi, da ful čutim maskaro. No, ne vem, ko se to namažem, v bistvu ne čutim, da imam kaj namazano, ne vem, kako naj drugače povem. Ta pa tak nekak težka mi na trepalnica. Tudi po tem pri čiščenju ima malo težav, ker jo ful težko ščistiš. Ful se pikne zraven, ampak izgled pa da res wow. Tako da, če se vam da zafrkavati s tem, da jo čistite dol in če vas ne moti malo bolj obtežen občutek na očeh. Mene je v bistvu to začelo motiti, ampak vseeno sem jo ful uporabljala. Zdaj ne vem, dolga že nisem odprla, po mojem se bo počasi posušila in bo treba, ja, malo bolje že suha, in bo treba ponovo, če bom pa če želela še uporabljati, ampak drugače pa zakon maskara. Potem imam tukaj še en liquid concealer, še zmeraj prisegam na tega, spet Hypoallergenic Bel. Od Hypoallergenica Bel vidim na vam kar 4 izdelke od 10. Res se mi je znamka priljubila, tako da fajn korektor, lepo pravi svoje delo. Jaz še v bistvu nisem našla korektora, s katerim bi bila res 100% zadovoljna. Fit Me Concealer imam v zbirki sedaj, ampak še ga nisem uporabila, iskreno povedano. Ko ga bom poročala, ampak trenutno mi je pa ta super. Zdaj pa imam še 3 šminke. Gre za dve tekoči in pa ena šminka, pač normalna šminka. Ena tekoča šminka je Mark od Avona, to imam tudi zdaj, gor. Gre za odtenek Love Bite. Ta šminka. Jo. Ful lep odtenek. Šminka se ne posuši čisto, ampak ostane tak malo mastna, vsekakor je pa zelo fajn in jo zelo rada nosim. Potem je tukaj še ena iz Mark linije, ta je malo tak že izdelana. Uptown Pink, to sem ful dosti nosila, evo, to še je ostalo. Ne vem, če se še dobi v tej različici, ampak te Markove šminke so zakon. Potem je Bourjois Rush Edition Velvet, gre za tekočo šminko Don't Pink of It. To sem že večkrat uporabila pri kakem make-upu. Ne, res super šminka, tudi gre za tekočo šminko, ki se pa v bistvu posuši v mat. Nekak smo šli skozi 10 izdelkov, vseh 10 izdelkov lahko kupite pri nas. Seveda je ogromno drugih izdelkov, ki jih morda bolj redno uporabljam od katerih teh, ampak kot sem rekla v vodu, sem hotla pač pobrati ven res izdelke, ki jih lahko kupite pri nas, ki jih mi jaz 100% zaupam, s katerimi sem 100% zadovoljna in ki jih tudi 100% priporočam brez slabe vesti. Poskusite, če kaj od tega seveda rabite in je to to. Upam, da sem komu kaj pomagala, upam, da vam je bil video všeč. Ne pozabite všečkati videa, ne pozabite se naročiti na moj kanal, me spremljati, mi kaj napisati v komentar, ne vem, zasebno sporočilo, karkoli. Vesela sem vsakega. Lepo se imejte in se vidimo prihodnjič. Čau!